Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Verjetno se spomnite neljubega dogodka, ki se je zgodil kak teden dni nazaj v Mariboru na Slomškovem trgu, ko je Ningradovim delavcem, natančneje upravljavcem oziroma voznikom Pajka, uspel med nalaganjem napačno parkiranega avtomobila leta pasti dol in povzročili so veliko škodo. Gospa, ki je oškodovanka, je ta trenutek ob meni. Pozdravljeni. Dober dan. Mi dva sva prišla zdaj, ste me povabili sabo, pravzaprav po kupon sem na Nigrad, ne? Je čute, zdaj kupona oni nima, ne more zdaj meni Nigrad svojega kupona dati za zavarovanje, ne? Ampak čute, to je taka mini havarija, če se tak izrazim jaz, oni neko, ali neko potrdilo, ali nekaj zrabim za zavarovalnico, čute, jaz imela avto ko nov. Zdaj pa več ni, ne? Je bila škoda kar precejšnja, ne? Te sve, če mi je na streho dol padlo. Avto ni delan za to, da ga bo nekdo na streho metal. Pa če tudi je Mercedes. Jaz sem se dejansko jokala, pa ne zaradi kazni, ampak zaradi tega, kaj so mi naredili. Zdaj zadnjo poletje, ko je bila zadnja toča, jaz sem z Jurija vredno koco od Bavarije Voltexa letela, pa ga pokrivala mojega Mercedesa. Zdaj pa gledajte, kaj so mi naredili. Ja, upravičeno, ste jezni. Z mojih podatkov pa ta delavec, ki se mu je to zgodilo, ni kazal nekega obžalovanja, ne? Je sva, ne, on je rekel, čude, zgodi se, kaj te gledate. Gledajte, to ti je bil tam. Halo, halo, kupon mi dajte. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Ja, kaj je, gužo, mam, kaj je? Ja, z gospod sem tu. Kupon mi dajte. Ja, počakajte, se bote zdaj tu vse zrikati. Ja, kaj je, vse nije vas gubona, zravno. Ta gospa je ta lasnica avta, ki je vam... Ja, kjera je, se pa sem se naposlušal. Ja, pa kaj se je zgodilo? Ja, nalago sem pa dol padlo, kaj se je zgodilo? To se zgodi, kaj zdaj? Ja, bolj nerodno je, ne? Ja, čujte, ona je na robe parkirala. In bolj imamo mi pravico. Kaj dol metat avto, ja, inače? Ko nalagaš, se lahko vse zgodi. Veš, kaj ti hočem reči? Ne vem. Lahko se hidravlik izmeša, pa bi ga mimo cerkve vrglo na ulico 7. oktobra. Tako pa ni, pa samo dol padlo. Jaz ne vem. Se, ne, to zdaj ni 100%. Več jih na robe parkira, večja šansa je, da se to zgodi. To pa se je zavarovano. Kaj zdaj? Ne? V Nemčiji je avto katapultiralo tako, da je z enega trga na drugi padlo. Pa ga ni ti najdla, ni? Tu pa vse videla, ki je, mislim, se pa te zadnji se malo pogliha. Se pa da avto krtja, počohan celi, pa star, kaj se že prej vse skup. Se že po strehi malo klukle, nisem jaz se to naredil. Kaj, kaj si ti nur malo, kdo je bil klukjen? Ni bil čisto, se sem te videl, ko sem basil, se ne je važno, se pa te... Pa kaj ste vi videli, tema je bila? Ja, videl sem se pa te jaz, ko nalagam, ne, kaj zdaj? Ja, samo jaz moram reči, da malo sem šel raziskovati zgodovino teh dogodkov, moram reči, da se to ne dogaja ravno pogosto, tak pri nas kot v Evropi, recimo, ne? Ja, no, kaj zdaj misliš, da če v Evropi avto dol pade, dajo to na prvo stran, to je to, kaj pa zdaj davali, to je malenkost. Čuješ, kak malenkost, avto je tako skup stišen, kot je za malega gremljena delan. Je pa se pa to bojo popravili, pa še barva se vam bo bolj svetla, pa nevenka za panika, pač bašeš, pade, v osnovi pa se na robe parkirali. Ja, zato mi je treba avto dol vreč, na kaj? Treba ne, ampak vedno obstaja nevarnost, veš kaj ti hočem reči. Ja, ne bože, da me na križ pribijete, mislim, se pa da ne tega zanalaš, delam, pado, kaj zdaj? Pipno mrdo, kot pravimo, kaj zdaj? Češ. Če bi prav parkirala, sigurno tega ne bi prišlo. Pa zato, da sem jaz na robe parkirala, bom kazen plačala, oziroma sem že. To še pa ne pomeni, da mi lahko avto dol mečete. Ja, očitno lahko, ker pač se zgodi, ne? Se pa zdaj, kaj se? Pa zdaj nekaj tak ne pojujete, ker je bil Mercedes. Se pa te Mercedes ni, do Mercedesa ni isti. To, ko so nam opli, pa to ti dol padali, pa na meni ni nič klico, pa sliko. Brez veze, vse skup. Pa kaki opli, pa kaj te mene to briga, jaz sem imela novi avto. Kaj novi, samo mi je ulje, vse posud teklo. Dobro, hvala lepa. Sve, če bi na streho obrjen. Ja, že prej pa mu je. Dobro, hvala lepa, da nas nečne pa zavite resnice, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.